book, Diego Coche, Silvio, chi da te la faccio, il mio rostro, il pensiero e il vestito, la book, Diego Coche, Silvio, chi da te la faccio, il mio rostro, il pensiero e il vestito, la book, Diego Coche, Silvio, chi da te la faccio, il mio rostro, il pensiero e il vestito. Господь с вами. Из Святого Евангелия по Марку. Тисти час је Јесус рекао својим ученцем. У тистих днех, по тисти велики стиски, бо сонце отемнело и луна не бода јала своје светлове. Звезде бодо падале с неба и небешке силе се бодо омајале. Teda je bodo videli Sina človekovega priti na oblakih z veliko močjo in slavo. In takrat bo poslal angele in zbral svoje izvoljene od štirih vetrov, od konca zemlje do konca neba. Od smokvinega drevesa pa se naučite priliko. Kadar postane njegova veja že muževna in poganja liste, veste, da je poletje blizu. Tako tudi vi. Ko boste videli, da se to dogaja, vedite, da je blizu pred vrati. Resnično povem vam, ta rod nikakor ne bo prešel, dokler se vse to ne zgodi. Nebo in zemlja bosta prešla, moje besede pa nikakor ne bodo prešle. Za tisti dan ali uro pa ne ve nihče. Ne angeli v nebesih, ne sin, ampak samo Oče. To je Kristusov evangelij. Hvala. To je evangeljski odlomek, ki smo ga slišali tudi v nedeljo, ki govori nekako, bi lahko rekli, o koncu vesolja ali pa koncu vsaj našega planeta in našega osončja. Zemlje bodo padale iz neba. In potem o tistem znamenju, ki je smokvina veja, ko začne biti sok v njej, ko začnejo poganjati listi, vemo, da bo poletje. In sedaj pa lahko rečemo, so ta zunanja znamenja tudi kar huda. Dejansko lahko rečemo, da se nahajamo v tretji svetovni vojni. Ker naši novinari tega ne povejo. Rečejo tudi par ekstremistov, par islamistov, par teroristov, ki to počnejo, drugače stvarijo pod kontrolo. Ampak Islamska država, to ni par teroristov, to je država, ki je jasno povedala, kaj je njen cilj. Njen cilj je vzpostaviti državo od Atlantika do Pacifika in je to jasno povedala. Francija in Rusija so zdaj napovedali vojno tej državi. In mi smo v tretji svetovni vojni, če to priznamo ali pa ne. In se mi zdi prav preroško, da je papež
da povedao jubilej Božjega usmiljenja in ni rekel, da bomo romali v Rim. Celo svojim Argentincem je rekel, ne hod v Rim in zapravlja denarja za avion. Tam dejte mrt, v Argentini. In lahko se zgodi, da bomo se zbirali tudi v katakombah in v svoji škopiji in okoli tistih crkva. To še nikoli do zdaj ni bilo, da bi papež napovedal tak jubilej in razglasil te cirkve, pa da vseh duhovnik lahko odveže tudi od cenzur, se pravi od crkvenih kazni, ki zadenijo tiste, naprimer, ki sodelujejo pri abortusu in pri drugih stvarih, ki so pridržane papežu. Tako da to se mi zdi res na tako, živimo v posebnem času, ko bo zelo težko. In Jezus je rekel Petru, Simon, Simon, Satan vas je hotel presejati kakor pšenico, Satan vas je hotel imeti zase. Vendar jaz sem molil zate. Glede, Jezus moli za vsakega izmed nas, a še posebej pa tudi za papeža in zato je pomembno tudi, da smo skupaj, tudi skupaj s Petrom, skupaj s papežem in s crkvenim učiteljstvom. In poznamo, če se sol spridi, s čim se bo solila. In prav to se mi zdi, je danes eno veliko vprašanje v teh turbulentnih časih. Smo slišali te besede. Nebo in zemlja bosta prešla, moje besede pa ne bodo prešle. Vendar, če vzamemo, katera beseda danes kaj velja, lahko rečemo se tiste politične elite, za katere ste tudi je bila molitev izrečena pri tem srečanju. V bistvu se ne te Božje besede ne držijo. Jo nekako zametujejo. Evropa, pa tudi Amerika in zahodni svet se je odločil, da bo gradil na svoji moči, na svoji pameti. In utemeljitev je zelo preprosta. Če mi poslušamo Boga, če poslušamo Sveto pismo, Božjo besedo, Božje razodetje, potem nismo svobodni. Ampak mi smo svobodni, mi moramo biti svobodni. In mi bomo določili zakone. Tudi če bodo v skladu v nasprotju z Božjo besedo. In tako evropski parlamenti v Ameriki tudi in to tudi politiki, ki veljajo za kristijane, ki se deklarirajo kot kristijane, glasujejo za zakone, ki so povsem protikrščanski. Temu smo priča danes. In to je tisto, ko lahko rečemo, tudi mi smo na tej preizkušnji. Prihaja neka nova antropologija, nov nauk o človeku, ki je pravzaprav v tem, da kar želiš, to je tvoja pravica. Tako zelo preprosto povedano. Lahko rečemo, tu so volkovi v očih oblačili. In to mi poslušamo po televiziji, po radiju, po časopisah. Kristus je to, Kristus je tam. Cerkev mora prisluhniti znamenjem časa in upoštevati vse te stvari, vse te želje, ki so danes prisotne. Vidite, tukaj smo pred eno veliko nalogo, da do te zmote, ki so danes prisotne, zavrnemo. Zelo jasno, zelo odločno in tudi s pomočjo medijev. In temu nas spodbuja papež, temu nas spodbujajo škofje in tako naprej. Vidite, tukaj je potrebno razlikovati med duhovnim življenjem in psihološkim počutjem in doživljanjem. Vidite, niso znamenja časa, jaz si rekel, znate znamenja časa presojiti. Če vidite tisto vejco smokve, ki brsti, veste, da bo poletje.
A zdaj, a je znamenje časa, če nekateri želijo uvesti neke nove zakone, ki temelijo na teoriji gender, in zdaj bo pa cirko spremenila svoj nam. Vite, to ne gre. To ni. Je potrebno poznati, kaj se dogaja v družbi, vendar če večina tako misli, tudi če večina misli, tudi če vsi mediji o tem govorijo in časopisi, je to še ne pomeni, da zdaj pa to pravilno in da bo to na opcijo. Tudi če vsi, demokracija je, da velja tisti zakon, ko večina dvigne roko. Lahko velja, a to ne pomeni, da to je prav. In da bomo kristijani zdaj temu sledili, ker Boga daj cesarju, kar je cesarjevega, in Bogu, kar je Božjega. In beremo prav v te dni makabejske brate, da si to o Eleazarju pri sveti maši, ki so mu ponudili, da bi jedel svinjsko meso, a ni hotel jesti. In potem so rekli, vse lahko sam simuliraš, lahko ješ goveje meso, ampak sedeljaš tudi svinjsko. Ne, tudi tega nisem jel. Rajši je izbral smrt, kot da bi odstopil od Božje postave. Tako da izhodišče je, ne more biti, kaj ljudje čutijo, pa kaj si ljudje želijo. Ni to izhodišče. Niso čustva izhodišče. Izhodišče je Božja beseda. Je nauk cerkve. In tukaj se dogaja ena velika manipulacija. Zato, vidite, je potrebno uporabiti razum. Tudi pamet. Manipulacija, ki se dogaja, je manipulacija z jezikom. Hudič Satan je lažnivc. In so nam v cerkvi določene izraze in jih ponavljajo. Določene izraze, ki so laž, ki niso pravilni. Za abortus se reče, da je to prekinitev nosečnosti. Ma ni prekinitev nosečnosti. Je ukinitev nosečnosti. Potem se reče, ja, žena ima pravica do svojega trebuha. Ma to ni njen trebuh. Otrok ima drugačen DNK, kot ima mati. To je drugi človek, druga oseba. Potem, zdaj se govori, isto spolni par. Tu se uporablja. Tudi mi uporabljamo na koncu. Pa kakšni pari? Dva leva čevlja nista pari. Če vi greste v trgovino, ne boste kupili dveh levih čevlja. Dve kravi ni, a je to par ali sta dve kravi? Tu ni par, tu sta dve kravi. In dva bika sta, dva bika nista par. In dva moška nista par. Dajmo se zmeniti, kaj pomeni beseda par najprej. In potem jo uporabljamo. Potem recimo, zakaj se uporablja beseda gender? To je beseda iz slovnice, iz gramatike. In se uporablja za področje seksualnosti. Biologije. A biologija je eno. Slovnični spol je drugo. Vite, to je ena strahotna manipulacija, ki se tukaj dogaja. Potem izraz homofobija. Pa kaj je zdaj to? Kaj ti, smo šli v leksikon pogledati v slovar, kaj to pomeni? Homofobija. To bo eni strah pred človekom. Kakšen strah zdaj pred človekom? Jaz bi definiral, da homofobija je, da se moški boji ženski. To je homofobija. Lahko. Ampak zdaj so to določili, kaj to pomeni. Ma to je beseda, ki je uzurpirana. Potem islamofobija. Mene sam ga so označili za skrajneža in za ne vem kaj, ker sem bil kritičen do islamskega terorizma. Ma, a je zdaj biti kritičen do nasilja, pomeni sovraštvo do muslimanov in strah pred muslimani? Ne, jaz se muslimanov ne bojim. In sem pripravljen z njimi biti prijatelj. Ampak sem pa odločno proti nasilju, ki ga izvajajo islamisti. Ampak naši mediji, pa kar islamofobija, islamofobija. In potem, kot sem že omenil, so zdaj teroristi tisti, ki so problem? Ne, ena skupinca teroristov, ne, ki jih je temelj, 1000, 2000.
Ali imamo pred sabo državo, ki je razglasila napad na človeštvo? Dajmo biti pošteni. Zakaj gre? Te to so take majhne leži, ukane v besedek in to je potrebno prepoznati. In potem še grobišča, ne? Rečejo grobišča, prikrita grobišča. Ma kaj so ti ljudje bili tam pokopani, da so to grobišča? To zame niso grobišča. Grobišče je, ko ti človeka pokopneš. Ampak zdaj to prišlo celo v zakon. Te besede prihajajo v zakone, ki odločajo o našem življenju. In mi nekako molčimo in tako in se s tem nekako sprijaznimo. Vete, zdaj Sveti Duh prenovljenec, Jezus. Jezus je tisti, ki nas prenavlja. O čem je zdaj ta prenova? Da tudi damo stvarem pravo ime. In Jezus nas kliče vsakega človeka. Kliče tudi te teroriste, tudi te muslimane, kliče grešnike, kliče tiste, ki so zagrešili težka dejanja, tisti, ki v srcu gojijo bes in sovraštvo in maščevanje. Kako zdaj mi lahko smo urodijo Jezusovih rok, da tem ljudem pokažemo nekaj takega, kot je Jezus pokazal Zahejo. Zdaj, tukaj se mi zdi pomembno, da ne naredimo iz krščanstva spetene ideologije. Jaz to sem prišel do tega spoznanja, da ker hodam in raziskujem smrt Filipa Terčelja, zdaj zmeram bolj pogosto hodam na grobove likvidatorjev. In jaz molim na njihovih grobovih. Tisti, ki so ubili Terčelja. In to sovraštvo je najbolj škodilo komunizmu sam. In to nasilje islamizma najbolj škodi muslimanom sam. Tudi muslimani sami bi morali se jasno temu upreti. In če bi mi hoteli zdaj pa nasilo, recimo, ko bo ta referendum, na silo, vi kristijani, če ste te pravi kristijani, morate tako glasovati. Ne bomo uspeli. Tudi ne vrste na silo. Potrebno z argumenti. Je potrebno povedati, zakaj mi smo ena manjšina tukaj v Kopru, pa mi smo se odločili, da bomo glasovali tako zaradi tega, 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 tega. Vi gledajte tako, kot veste. Ampak jaz vam povem, da tudi se obračajo name ateisti. Rečejo, mi smo ateisti, ma mi bomo tudi glasovali proti. Mi ne smemo misliti, da večina ljudi se s tem strinja. Mediji to delajo. Jaz sem videl, kakšen pomp je bil, ko smo postavili na spominsko ploščo pobiti. Da vse so grozili. No potem ni bilo nič od tega. To je bilo sam propaganda, sam medijsko prej toliko močno ima. V resnici ljudje čutijo v sebi resnico in čutijo, kaj je prav. Zato je potrebno, tako kot je Jezus pristopil do Zaheja, tako moramo mi pristopiti do vsakega človeka, tudi do nasprotnikov. Oni so rekli, kako da je šel k njemu, ki je grešen človek. In so godrnjali, pravi. Vsi so godrnjali vse. Jezus je pa rekel tudi, ta je Abrahamov sin. Vsak tudi tisti terorist je Abrahamov sin. Vsak človek je Abrahamov sin. In to je ta, mi molimo za to transformacijo, za to, da bi, vidite, ne, izhodišče ni, kdo je kriv. Mi dosti tako pristopimo. Kdo je kriv? In ti si kriv, ti si barabo. Ne, ni to ta pravo izhodišče. Papež je zdaj napovedal leto Božjega usmiljenja. Ma me je presenetil zdaj en dan. Sem bral en stavk svetega Avguština, me je čist vrhu na tla. Avguštin pravi, Bog je ljubezen, oziroma drugače pravi, Bog ni samo ljubezen. In Bog ni samo usmiljen. Bog je tudi veselje. Ime za Boga je veselje. In zdaj mi se bi morali vprašati, kaj je razlog, da v meni ni tega
veselja, zakaj v naši družbi ni tega veselja, zakaj smo tako sprti, zakaj doživljamo vse to, kje so razlogi za to, ma ne kdo je kriv, je potrebno, tu je tudi vprašanje, pa tu je drugotno, vprašanje je, kako se odpreti Božji milosti, da bi mi bili deležni vseh teh darov, ki nam jih Bog v neskončnosti daje, mi pa se zapremo, ne? Mi pa sovraštvo, pa tu, pa uno, in vse te reči. Ne? Se pravi, Bog pomaga mi, da bi sprejeli Božje kraljestvo, da bi bili veseli. Bog daj, da bi tudi vsi, ki v srcu čutijo sovraštvo, ki v njih divja maščevanje, ki v njih divja nasilje, da bi tudi pristopi tudi do njih, tako kot si pogledal Zakeja, jih poglej in svojim pogledom pokaži svoj mir, svojo ljubezen, svoje usmiljenje in svoje veselje.